Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cene gledalci, dobrodošli še v eni domači oddaji Pot poti, tokrat sem v Nadškofiji Ljubljana. Danes bomo spoznali Ignacijev dom in veliko zanimivosti, zato ste lepo vabljeni. Lepo pozdravljam patra doktorja Ivana, Bog živi v naši domači oddaji Pot poti. Hvala. Ja, v oktobru imamo tudi takšen vikend za žujoče. Ta vikend bo imel naslov zdaj Neskrbite. To je zdaj že peti in šesti vikend tukaj v tem domu. Smo že pred leti začeli in je, potekal bo čez 14 dni, ko je to se pravi od 4. do 6. oktobra. Lahko se vsak prijavi, tudi tisti, ki ni veren, lahko pride, ne? In je dobrodošel in se prijavi pač na našem tajništvu, ne? Lahko preko spletne strani ignaciodom.si, spletna stran, ali na naš e-mail ignaciodom@gmail.si. Kaj bodo gledalci videli na zaslonu? Zaslonu, tako videli, ne. In ja, in je res ena velika obogatitev za te ljudi, ne, ker so nekje slišali, vodi bolj to gospa Mira Dobravec, ki je šla skozi to, tudi sama vdova, in je marsikoga izgubila v svojem življenju. In ja, ima eno globoko izkušnjo, tudi sam sem ob vsem tem še globje odkril, kako sem se v svojem življenju premaj zavedal, kaj se je povzročila tudi nenadna smrt mojega brata pred 15 leti skoraj, ne? Ko sem ga zgubil, ko je sredi življenja, pri 37 letih umrl. Ne? Ja, kaj je to pomenilo za me, kaj je pomenilo za njegovo družino, žene, otroka, moje starše, tako naprej. Ne? In kako potrebujemo drugega tudi na tej poti. Ne? Lepo pozdravljam gospod Miro. Morda bi vas prosil, da kakšno besedo poveste o tem vikendu za žujoče, o vaši skupini, morda vašo izkušnjo, pa jo podelite z našimi gledalci in morda bo kdo izmed naših gledalcev rabil vašo pomoč in se bo tudi lahko obrnil. Ja. Skupina za žujoče in tudi ta vikend, ki ga imamo, dvakrat na leto imamo vikend, to je vse nastalo iz mojega osebnega prepričanja, da žalujoč človek v času žalovanja potrebuje podporo. Jaz sem sama doživela žalovanje, ko mi je umrl mož, pa sem tudi imela izkušnje veliko drugih smrti svojih bližnjih ljudi. In tako sem morala ugrizniti v to grenko spoznanje, kako potrebuješ podporo. Ne? Potem sva s patrom Ivanom se o tem pogovarjala, da bi naredila eno tako skupino za samo pomoč, brez strokovnega vodstva, ne? Skupino za samo pomoč, kjer bi ljudje z empatijo in sočutjem
ali s svojimi izkušnjami drug drugmu pomagali skozi to pot žalovanja. Jaz sem to mislila zato, ker so izkušnje, seveda vsak človek, vsako življenje je drugačno, vsak odnos je drugačen, vsaka smrt je drugačna in vsaka pot žalovanja je drugačna, ampak ene stvari so pa vendarle enake in lahko človek človeku pomaga s svojimi izkušnjami. Kdaj pa nastaja ta vikend, je potrebno, mislim, je možno tudi, da se kdo obrne na vas od gledalcev, če rabi kakšen nasvet, pogovor? Ja, mi imamo skupino za samopomoč, imamo vsako tretjo nedeljo, nedeljo popovdne. To je skupina, odprta skupina, sestajamo se ne glede na to, koliko ljudi pride, različno število je, eni ljudje so že nehali hoditi, eni ljudje so se preselili v skupino za odovele, ker je vendar največ med temi žalujočimi, ki pridejo v našo skupino, je največ tistih, ki so zgubili moža ali pa ženo. Tako da so se nekateri že premaknili v skupino za odovele. Imamo seveda tudi ljudi, ki žalujejo za starši ali pa za otroki. Ne? Ta skupina se pač sestaja vsako tretjo nedeljo. Dvakrat na leto se pa dobimo na vikendu. Zdaj bo to, mislim, da bo to zdaj četrto srečanje. To so potem tematska srečanja. In smo šli, začeli smo s takim provokativnim programom z naslovom Dobar dan žalost. Zato, da bi... To je bila prva tema. No. Zdaj v oktobra bomo imeli temo... Ne skrbite, mislim, da imamo smisla. Ne skrbite, ja. In to je potem en vikend, v katerem poskušamo pogledati, kje sem v svojem žalovanju, kaj mi lahko pomaga, kaj me ovira, kaj lahko naredim zase in kje lahko dobim pomoč in podporo. To so zelo simpatični vikendi. Jaz mislim, da se imajo ljudje dobro in da veliko odnese od tega vikenda. Je pa verjetno, da ljudje se v tem času ne znajo dobro pogovarjati oziroma ne znajo prisluhniti in včasih je veliko, samo malo potrebno, da človeku prisluhnete, da ste kakšen nasvet, kakšno spodbudo. Ne? Nasvetov ne dajemo, nasveti so najcenejše blago na svetu. Ne? Najlažje je dajati nasvete, tega ne delamo. Pač pa pripovedujemo svoje izkušnje, pripovedujemo en drugmu, in pa trudimo se prisluhniti en drugemu, začutiti stisko, začutiti ta iskanje, ne, povedati, kako sem jaz iskal, kako sem jaz najdel eno pot, kje je kakšna dobra literatura, kje so kakšne take misli, ki te lahko vedno premaknejo mečkan iz obupa pa iz teme ven. Ne. Trudimo se, da bi se človeku približali. To je zelo potrebno, ne? Zato ker žalujoč človek se zapre vase, to je najbolj še to, jaz ne vem, kako je s kakšnimi drugimi hudimi stiskami, ampak žalovanje je prav gotovo osamljen posel. To je gotovo, čez ko se človek tako zapre, da ne vidi, recimo, da zraven tebe trpi tudi nekdo drug. Zelo šokantno je, ko imamo temo, poglej okrog sebe, kdo še vse v tem trenutku žaluje za to isto osebo, za katero žaluješ ti. In je prav zares pretresljiv, ko ljudje odkrijejo, kako so se zamrznali v svoji žalosti in odrinili vse druge, ki so tudi žalostni, ki tudi trpijo. Ampak človek v te hudi bolečini ne vidi ljudi okrog sebe. Ne? Tako da mečkom odpiramo to človekovo osamljenost. Tudi to človekovo samozadostnost. Jaz se spomnim dobro iz svoje lastne izkušnje, ne, da sem odrivala vse prijatelje, vse sorodnike. Hvala lepa, puste me pri miru, jaz bom to sama naredila. Ne. Ker človek je tako ranjen, to je najbolj še en tak refleks, kaj, ne, da odrivaš vsako pomoč. Ne. To se trudimo na teh skupinah, da bi žalujoči ozavestili, da drugi ljudje, da ti lahko pomagajo, da ti težko škodujejo. Pomagajo ti pa lahko, če jim dovoliš, da pridejo blizu.
jaz vam zahvaljujem za pogovor, jeravci ste lepo povabljeni in vam v življenju želim obilo Božjega blagoslova in vse dobro. Hvala lepa.